Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep pozdrav z nove oddaje za naše okolje. In sicer gostimo v studiju Tomislava Zrinskega, direktorja komunale javnega podjetja DO iz Murske Sobote. Direktor, takole bova najprej kakšno rekla o bližajoči se kurilni sezoni. Svoj čas smo že v takem času veliko krat kurili, letos pa nam je vreme nekako naklonjeno. Še topli dnevi so in toliko manj, sicer pa kako je letos pred kurilno sezono z dobavo energentov, kakše so cene morda dobave? Ja, lep pozdrav. Torej, kot ste rekli, nam res malo, oziroma tistim, ki so priklopljeni na naše daljinsko ogrevanje, vreme gre na roko, predvsem v finančnem smislu sicer. Drugače pa ja, glih se zaključuje investicija menjave toplovoda od toplarne do blokov na Lendavski, ki je bil že kar dotrajan. To pomeni tudi manjše izgube na toplovodu. Kar se pa tiče energentov, ni problema za izdobavo energenta na trgu. Se pravi, rezervari tudi po Evropi so kar polni. Ni več takšne odvisnosti od Rusije tudi. So pa seveda dražje, ne? Približno 2,5-krat dražji, kot je bilo pred vojno v Ukrajini, je pač dobava plina. Mi smo zaenkrat zakupili se pa dejansko plin trenutno bolj splača kupovati na krajša obdobja, torej zakupujemo na kvartale, ker je dolgoročno preveliki riziko. Se pa vedno spremljamo, ko cena pade, mogoče tudi za leto 25 se da že kupiti plin, pa tudi za 26. Tako da tudi o tem se pogovarjamo, če bi bila kakva cena ugodna ali pa vsaj na tem nivoju, kot smo zdaj zakupili za zadnji kvartal in pa prvi kvartal. Imamo se pravi zakupljene plin. Potem se bomo verjetno tudi odločili za daljše obdobje, če bo ugodno. V tem obdobju zdaj zadnjem cene precej niha ali ne nihajo, so stabilne, ker tudi to je en pokazatelj, ne, potem, ne? Cene so zdaj kar stabilne. So kar stabilne, dobro, mogoče v kakšnih, ob koncu sezone malo padajo, ker je tudi poraba manjša. Zelo je odvisno od dogajanj v svetu in tako naprej. Borze nihajo non-stop, včasih kak dan skoči, pa spet pade. In zdaj to je tež, to je, bom rekel, mali loto tudi, ne. Direktor Tomislav, imate istega dobavitelja ali se poslužujete sedaj tudi večjih v primeru, da bi kakšen dobavitelj odpovedal, pa je dobavitelj obrško ne, kljub temu, kar nismo več toliko odvisni od Rusije, kot ste rekli, dovolj? Ja, naš dobavitelj je ostal isti, ker je tudi najbolj siguren, to je Geoplin in pa mi dejansko z transportnega voda imamo odjem, ne z distribucijskega, tako da je tudi to drugače tretirano. Tako da se ne bojimo, smo tudi v stiku z njimi, karkoli je, tudi nas posvaril naprej, če se bo kaj dogajalo. Oni imajo sicer še več informacij kot mi. Ne. Zagotovo. Vaša toplarna in pa ogrevanje na daljavo, samo na plin ogrevate svoj čas, ste imeli še neke druge energente, pa verjetno to več ni, ne bom rekel v modi, ampak ni rentabilno? Ne, prej je bilo na kurilno olje, tega se ne poslušujemo. Je pa še notri peč na kurilni tobi, pa v primeru, če bi za rezervo, če bi do časa prišlo, da še lahko potem sistem pomagamo. Kako bo pa v bodoče s plinom, bomo pa še videli zdaj trendi v bodoče, ne, govorimo o letu 2030 pa naprej, pa je plin že tudi vprašanje in v tem času bomo skupaj z mestno občino poiskali oziroma že iščemo
alternativne vire, se pravi bolj prijazne okolju. Razmišljamo o tem, so pa to seveda je to odvisno tudi od finančnih sredstev. Zagotovo, ne, treba najti nekoga, ki bi to vložil, ne, ba je obetavno ta geotermija, ja. Ja, geotermija, ampak bojda, da to še ni tak niti upeljavno, po drugi strani pa je ni tak poceni zadeva, da zadevo postaviš, ne, enkrat, potem morda je nekoliko, ne, sicer pa sončna energija ali pa o veternicah ne razmišljamo, ne, ja, prek Murijo. Jaz bolj zagovarjam kombinacijo vsega po malem, potem nisi odvisen tako od enega energenta, če je nekaj dražje, lahko uporabiš drugega in tako naprej. Tako da nekako kombinacija tudi z geotermijo, z toplotnimi črpalkami, zdaj, ali je to plitka geotermija, se pravi voda zrak ali zrak zrak, tudi v kombinaciji z pridobivanjem elektrike na fotovoltaiko, pa razvijajo se še tudi drugačne alternative, tako da to spremljamo. Bo pa treba vložiti, seveda tu zdaj ena varianta je iskati vlagatelja, potem to pomeni koncesijo. Mislim pa, da je vseeno boljše, da to ostane izbirna javna služba in bomo skupaj z občino morali poiskati sredstva ali nepovratna ali pa kakše druge prek kreditov pa tako naprej. Ja, morda se Evropa zagovarja zeleno, ne? Zeleno energijo, zeleno Evropo, pa bo morda se tudi kaj našlo. Druga stvar, o kateri se bova pogovarjala, je seveda bližajoče se sejmi. Že v ponedeljek je Trezino sejme, ki sicer ima Treza god na 15. oktober, ampak je nedelja, torej je predstavljena na ponedeljek, kot so tudi mesečni sejmi v ponedeljki. Slovenska ulica bo zaprta, zopet bo veselo, zopet bo veliko ponudnikov in kaj si obetate? Pravzaprav vi ste organizator tega, ne? Ja, to je res. Bo zdaj v ponedeljek, obetamo si predvsem lepo vreme, kot je, da bi zdržalo še naprej kot do zdaj. Polno obiskovalcev, sejmarjev bo ogromno. Že imate prijavljeno, ne? Seveda, mi že imamo dejansko vsa mesta, ki so bila na voljo, so načeloma zasedena. Bo tam okrog 300 sejmarjev. Pa ni samo Slovenska ulica, sega to tudi na Staneta Rozmana, na Zvezdno, na ulico Štefana Kovača. Tako da vzdušje bodo naredili obiskovalci, ponudniki z dobro ponudbo, privlačno. Mi pa se bomo najboljše potrudili, da vse skup dobro zorganiziramo. To je pomembno, tudi potem tisti del zabavni, ko ljudje tudi nekaj pride po službi, upokojenci, ostali, ki imajo čas v dopoldanskem času, izbirajo, kupujejo, barantajo, zato je sejem, ne? Ja, drugače ne bi rekli, da je sejem, ne? Ja. To mi zda pa proti večeru verjetno tudi kaj za zabavo bo poskrbljeno. Ja, zdaj sejem je, se dogaja med 8 pa 18 uro, tako da to ne gre v noč. Seveda, tudi za pestro dogajanje bo poskrbljeno. Prekmurska godba Bakovci bo že okrog 10 se malo sprehodila skozi sejem, tako da že oni bodo poskrbeli za dobro vzdušje. Potem pa tam med 11 pa 1 uro smo povabili tudi ansambel Gašperja Mirnika. To je se pravi skupina zelo mladih nadobudnežev. Mislim, da je najmlajša deklica okrog 12 let stara. Tako da se še oni malo predstavijo. Nudite jim priložnost, ne? Tako, takšno maso ljudi, ne? Točno tako. Od enih pa do 6 pa bodo potem za zabavo poskrbeli skupina Avantura z Lariso Sreš. Tako da bo vedno neko dogajanje in
Ljudje pa itak za svojim, za svojo karmo naredijo tisto vzdušje. Ja. Ja, ne gre samo za Sobočance, ki pridejo Sobočanke, ampak to pride praktično celo Prekmurje z Goričkega, z Prlekije, zelo obiskantno. Sveda, če boš ti prišel, potem ja, z Prlekije. Zagotovo bomo tudi kaj zabeležili na tale filmski trak v obliki reportaže, prav gotovo. No in morda še k tretji temi, bliža se seveda 1. november, dan mrtvih, ne? Praznik, mi imamo Slovenci še en dan proprej praznik, seveda pokopališča, ki bodo bolj obiskana, ne? Tudi takrat se opozarja, da so parkirišča bolj zasedena in vse drugo. Vi seveda skrbite skozi vse leto, da ne bo slučajno kakšnega pomisleka, da so pokopališča urejena, vendar zdaj bodo verjetno, brško ne, svojci hodili poprej, urejali grobe, nekateri, ki pridejo morda, žal, samo enkrat letno, ne, na pokopališče, tudi veliko več bo sedaj odpadkov, smeti in tako dalje. Tu bi verjetno trebalo nekako malce tudi upozoriti na to, da treba spoštovati red pokopališča in pa seveda potem v času 1. novembra, tam okrog, dan poprej, da se tudi držijo nekega, neke discipline na parkiriščih. Ne? Saj dejansko pokopališče je že tak prostor, kjer se izkazuje neka pieteta in v tem smislu tudi obiskovalci pridajo že s tem namenom, tako da tu ne vidim nekega problema. Za parkiranje pa ja, pač naj so strpni seveda, tudi predvsem v Murski Soboti ponavadi potem naredimo nek krožni promet po ulicah proti pokopališču. Je kar nekaj parkirišč tudi v bližini, mislim, da ne, ni problema, da se sprehodijo kakih 100, 200 ali pa 300 metrov. Zdaj, če je to pač zvečer, mogoče ni možno, ampak tudi pri sejmu prosimo obiskovalce, da čim več uporabljajo tudi javni prevoz, tako da potem ni te gužve. In tudi za 1. november, če je možno, pač jih prosimo, da pridajo ali peš s kolesom, saj so tudi druga prevozna sredstva. Vem, da si morajo včasih kaj več pripeljati, ampak ponavadi pa to lahko skozi čas naredijo in potem, ko pridajo zvečer, da to, da potem nimajo več toliko tega sabo. In pač izkaže to, da se nekako mirno 1. november zaključi. Ko ste govorili, Tomislav Zrinski, direktor komunale, o parkiriščih, ne, v Soboti velja nov parkirni režim od letošnjega leta, ne, tudi zdaj za Trezeno sejme, kasneje za Miklošovo sejme, ne, bo treba pač nekako najti ustrezna parkirišča, se soočiti s tem, ne nazadnje gremo v Ljubljano, pa ni težava dati trikrat, štirikrat večjega zneska za parkirnino, ker pač nekje moraš parkirati. Ne? Tako da tu tudi bo treba malce strpnosti pa malce spoštovanja. Ja, seveda, saj mislim, da več ni mesta, kjer ne bi bilo plačljivih parkirišč. Mislim, da je Murska Sobota bila ena zadnjih. Seveda, ker parkirišče je tudi treba vzdrževati in tako naprej. Parkirnine so po mojem mnenju nizke in tudi ta sredstva, to ni veliko sredstev, ki se zbere in če želimo, da se Murska Sobota razvija tudi v smislu zelenega, je to zelo pametno, da ali parkirajo nekje na obrobju mesta, saj tudi ob sobotah, nedeljah so nekatera parkirišča prosta plačila ali pa po tretji uri in tako naprej. Tako da mislim, da tu ne bo problema. Že zdaj se vidi, da dejansko Murska Sobota malo boljše diha, odkar so se uradila parkirišča tako kot treba. Zagotovo pa predem povabiti še na Trezeno sejme. Slovenska in seveda mestno središče bo zaprto upoštevati reba ta, tudi ta režim. Ne? Ja, sigurno. Tako da saj itak potem je to tudi objavljeno.
Redarji so. Redarji so in tako naprej, promet bo pač usmerjen. Ker je toliko ljudi, pač avto ne gre skozi. Ja. Povabilo še morda ponedeljek, 16. oktober, Trezino Senje. Ja, seveda vabim čim več obiskovalcev, s tem bodo zadovoljni predvsem tudi sejmarje, vsi tisti pač, ki bodo tudi ponujali gostinske storitve. Letos imamo tudi dosti okrog 70 rokodelcev, tako da jih vabim vse res iz Prekmurja oziroma širše, da pridajo to pogledati, si kaj najdejo in pa se zabavajo predvsem. Hvala za povabilo, hvala za obisk v studiju. Cene gledalke in gledalci, z nami je bil Tomislav Zrinski, direktor komunale javnega podjetja d.o. Murska Sobota. Govor je bilo o energetiki, pa seveda o tistem veselem delu, vabljen je tudi z naše strani na Trezino Senje 16. oktobra bo od jutranjih ur praktično že vse tja do večera. Pa do prihodnje oddaje za naše okolje, vse dobro in srečno.